Dobro večer, lepo pozdravljeni, Aleš Lisac z vami. Današnji spletni seminar, webinar. Na današnjem spletnem seminarju se bomo pogovarjali o tem, kaj sem počel v Dallasu, pa nasploh, kaj se lahko v marketingu naučimo od Američanov. Za začetek bomo, imam samo eno vprašanje za vas, skozi katerega bomo ugotovili, če me v bistvu dobro slišite, se pravi odgovorite na to anketo. Vprašanje je, če ste že bili v ZDA, potem vam bom pa pokazal, tako da približno boste videli, kakšna je struktura poslušalcev, pa tudi mogoče, da malo priredim, da imam našo tematiko temu, ne, ali ste že bili v ZDA ali ne. Ok, praktično vsi ste že glasovali, 85%, piše 89%, dobro, sedaj vam bom pa pokazal rezultate. Upam, da vidite rezultate trenutno na ekranu. Torej, 3/4 prisotnih na današnjem webinarju vas še ni bilo v Ameriki, 25% ste pa bili, tako da jaz bom se trudil, da naredim zadevo zanimivo za vse. Ok, gremo lepo po vrsti. Za vas imam v resnici tukaj veliko fotografij in prekomentirali bomo te fotografije. In jaz mislim, da bomo tako približno, kakor se bo tekma končala, prvi polčas tudi mi končali v nekih 35-40 minutah. Torej, kot vidite na sliki, sem jaz, zraven mene pa avto, ki smo ga vzeli rental. V Ameriki je vse veliko, tale Ford je, mislim, da ima 8 cilindrov, pa je, ne vem, 6 litrov prostornine. Ampak to je tako, ne, Američani se s temi avtomobili vozijo, ne vem, če ste vedeli, ampak najbolj popularen ameriški avto, več kot milijon na leto jih nabijo, je pickup Ford 150. Tako da zaenkrat kljub dragemu gorivu se Američani požižgajo na to in še zmeri večinoma vozijo zelo velike avtomobile, v glavnem te poltovornjake. Naslednja fotografija, ki vam bom pokazal, kaj mislite, kje se tale reč dogaja, kje sem tole fotografijo poslikal, pa kaj ti ljudje delajo. Tole je bilo posneto na letališču v Dallasu in kot vidite je iPad postal univerzalna zadeva, ki je zdaj že vse povsod in te ljudje zgledajo, kot da bi bili v knjižnici, v resnico pa na letališču in brezplačno surfajo po internetu. Torej, kaj se iz tega lahko naučimo? Ja, več stvari, ne. Torej, ljudem, ki čakajo, je potrebno dati nekaj zadelati, z raznimi sponzorskimi deali se zgodi, ne, da lahko gledajo, pride na internet preko iPada. Potem vam bom pa še pokazal zdaj v naslednjem posnetku, ne. Tole vidite je pa moj iPad, na katerem sem na 10.000 metrih, se pravi na 34.073 fitih, lahko brezično surfal preko interneta in celo naredil nekaj postov na Facebooku in na Twitterju. Na Delti, na vseh notranjih letih imajo Wi-Fi v omrežju že tudi v letalih. Včasih so bili Američani precej za nami, Evropejci, kar se tiče mobilne telefonije, ampak v zadnjem času imam občutek, odkar so prišli pametni telefoni, da so nas prehiteli, pa tudi s tem internetom, omreženjem so že daleč naprej. Zdaj vprašali se boste, ali je to brezplačno in odgovor je ne, ni. Na letalo internet ni brezplačen, mislim, da stane $9, ampak vsak s pametnim telefonom ali pa z iPadom se lahko priključi na internet in brezplačno se lahko ogleduje seveda stran Deltino pa Amazon. Torej Delta pa Amazon sta se dogovorila, da se lahko na njihovih letalih lahko brezplačno surfate po Amazonu in seveda tudi kakšno stvar kupite. Torej, če vam je dolg čas, na Amazonu je zelo veliko izdelkov, veliko knjig in še kakšno zadevo kupite. Torej, Američani so precej dobri v tem, da vedno razmišljajo, ne, kjerkoli imajo ljudi na kupu, pa ne bo to košarkaška tekma, križarjenje, letališča, letala, poskušajo najti čim več načinov, da ljudem, ki so tam na kupu in so neke vrste talci, vzamejo kakšen dolar več. Ampak seveda to na tak način, da so ti ljudje tudi bolj zadovoljni. In seveda, kakor vidite tudi na tem oglasu tukaj,
tudi v tem ladijski, mislim, letalski reviji vas spodbujajo k temu, da lepo s pametnim telefonom dostopite do njihove spletne strani brezplačno, pa kakšno zadevo kupite. Zdaj, kaj sem delal v Ameriki, bil sem na celi seriji seminarjev. Na enem od seminarjev poslušal sem tudi tega predavatelja, ki tukaj vidite, priporočam njegovo knjigo. Naslov je pa zelo dober, People are idiots and I can prove it. Tako da, o Američanih imamo veliko predsodkov, mi Evropejci in mnogi od teh predsodkov držijo. Eden od teh predsodkov je recimo, da so Američani zelo debeli in v resnici so debeli in kot pravi tale Larry, se zna zgodi, da bo se prvič v zgodovini zgodilo, da bodo otroci živeli manj časa, se pravi naši otroci oziroma ameriški otroci, ne, bodo živeli v povprečju manj kot pa mi starši, vzrok je pa seveda slaba prehrana, pa tudi veliko o teh stvarih govori recimo o slabih navadah ljudi, ki pa se prenašajo na nek način iz Amerike. Ne. Včasih smo mi mislili, da v šopih centrih ne bomo preživljali prostega časa, danes ga preživljamo. In ena zelo alarmantna zadeva, povprečen ameriški starš se vsak dan pogovarja s svojim otrokom v povprečju 3,3 minute in pol. Ne. In to je dosti tragično in iz tega izhaja ta naslov knjiga People are Idiots. Drugače pa se vam zanimiva predavanja z različnih tematik sem poslušal v Ameriki. Jaz za to rad hodim v Ameriko, pa tudi sicer drugam, ker verjetno vsi, ki ste kamorkoli potovali, ste ugotovili, da v drugih državah določene stvari delajo drugače. In tudi v drugih panogah, recimo, ljudje neke stvari delajo drugače. In veliko se lahko naučiš samo na ta način, da opazuješ, kako delajo ljudje drugače, pa se vprašaš, ali bi lahko mi naredili kaj podobnega, pa se vprašaš, zakaj oni to delajo, mi pa ne delamo in tako naprej. Torej, že samo potovanje ti daje velike širine, če pa še poslušaš predavatelje iz različnih panog, različnih področij, pa to prispeva k osebnostni rasti in tudi več idej dobiš za svoj posel. Bil sem tudi na košarkarski tekmi in to tekma je bila med Dallasom in Houstonom, za Houston igra naš Dragić, kar dobro je igral, mislim, da je čez 20 točk dosegel, ampak vsem na koncu so Houston popustil in Dallas je zmagal. Ja, slučajno sem ujel glihtele mažoretke, ampak recimo splača se vam iti na eno takšno košarkarsko tekmo 20-22 tisoč ljudi, predvsem zakaj, recimo jaz sem to kot marketinško opazoval. Čisto vsaka sekunda tekma je res načrtovana. Tele dekleta pesake so prišla gor, mislim, samo ene 3 minute, trikrat. Ne? Sicer so pa med odmori zmeraj kaj drugega imeli, kakšnega sponzorja. Imaš sponzorja pijače, sponzorja minute, potem streljajo t-shirte. Košarkarska tekma je lep primer nečesa, kar jaz pravim, koreografija prodajnega procesa. Torej, Američani vedno zelo dobro razmislijo, kaj lahko naredijo strankami pred, recimo nekim nakupom ali dogodkom, med samim dogodkom in po dogodku. In vsaka stvar, vsaka gesta, vsaka minuta je zelo dobro načrtovana. Oni točno vejo, katero hrano ti ponudijo, kdaj ti ponudijo hrano. Poskrbijo za logistiko, da nikoli ni gneče, vsi lahko dobijo tisto, kar lahko dobijo. Potem tukaj gre za obveščanje pred tekmo, za obveščanje po tekmi, za razne klubske ugodnosti. Zabrav, naredijo res dober načrt. Ne? Kaj ne mi zdaj naredimo s temi 22 tisočimi ljudmi in kako ne čim več iztržimo iz dogodka in tukaj recimo za vse, ki se ukvarjajo športnim marketingom, je poslovni načrt za kakršen koli dogodek je že napisan. Samo na eno tekmo je potrebno iti in si celo zadevo ogledati, pa zapisati in tako Če še zdravo tekmo spremljate, sem prepričan, da bi vsak od vas najdel ene 40 ali pa še več načinov, kako služijo denar poleg vstopnice. Vstopnica je v bistvu sem začetek, čistko za vstopnico smo plačali $30 in za dokaj dobre karte, seveda je pa tukaj malo diskriminacije, ne? So tudi vstopnice za $300, pa tudi vstopnice za $15, ampak in publika so pa družine, sodelavci službe, veliko se je, pije, športno navijanje. To je pa recimo gospod, ki nam je, zdaj ga boste zagledali, gospod, ki nam je prodal stopnice. Ne? Kakor vidite, je to, bo kdo rekel, žalosten ali pa realen del Amerike. Veliko, veliko starih ljudi boste videli posod, taksisti so stari, v hotelih je veliko osebja, 70-80 let starih ljudi. In tale gospod je bil zelo spreten na računalniku, ker ni mogel, ni najdel treh kart skupaj, ne?
je toliko časa po računalniku iskal, da nam je na koncu najdel karte v bližino, pa smo se potem že mi nekako skupaj vsili, ko smo se tam videli. Ne? Zdaj, jasno, da to ni, da se ne razpravljamo o politiki, ampak to je dejstvo. Videli boste, da zelo veliko starejših ljudi dela. Ni pa čisto res to, kar mi mislimo Evropejci, da v Ameriki ni poskrbljena za zdravstvo in tako naprej. Ne? Če bi Amerikanci to plačali povprečju za zdravstvo, kot mi plačujemo, bi imeli še boljše storitve, kot jih imajo sicer. Je pa seveda nekaj Američanov tudi brez zavarovanja in ti lahko dokaj, bomo rekli, nastradajo, če zbolijo, o upokojitvi pa v glavnem ne razmišljajo. Te pa Larry, ki je rekel, da people are idiots, je povedal na statistiko, poprečen Američan, ne, ki je star 50 let, je v svojem življenju do 50. leta prihranil $2,500. Se pravi, $2,500 ima na računu in to vse. In pravi, da je to idiotsko, seveda. Ne. Če je kdo, ne vem, 30 let dela, pa po 30 let delih ima za pokazati $2,500, da to da s temi ljudmi nekaj narobe. Ampak to je takšna ameriška družba. Ne. Potrošniška, ljudje veliko zapravljajo. Morate se tudi zavedati, da to recimo, lahko malo spravljamo o prodaji. V zadnjih 15-20 letih pravega prodaja niti v Sloveniji, niti v Ameriki v resnici ni bilo tistih hardcore prodaje prodajalcev. Ljudje smo zelo veliko kupovali sami od sebe, preveč smo kupovali in pogosto bilo dovolj, da je podjetje samo predstavilo izdelke, se postavilo na neko lokacijo, pobiralo naročila. Danes, ko bomo pa malo težje prodajati, se pa tukaj zapleta. Ne? Zato, ker v bistvu niti ni pravega znanja izkušenj o prodaji. Recimo, kaj se je dogajalo v zadnjih peto krizo v Ameriki? Ne? Banke so avtomatsko zviševali limite ljudem na kreditnih karticah. Celo v Sloveniji se je to zgodilo. Verjetno je marsikom od nas banka tudi poslala dopis, pa mu zvišala limit. Ne? Se pravi, umetno so ljudem banke sporočale, zapravljate, imejte več denarja. In tako je bilo denarja veliko, so ljudje kupovali preko svojih zmožnosti in so se zadolžili in prišli v ta začaran krog, ki ga Američani imenujejo Red Race. A tukaj imamo Dragiča na fotografiji oziroma na njihovi spletni strani od Houstona, ko krvite College Jugoslavija, v Jugoslaviji je hodil v College, drugač pa piše, tako, Američani so še zmeri malo slabi z geografijo, ampak ne je tle preveč obsojati, ker tudi mi ne znamo našteti ameriške zvezdne države, da je večina Američanov ve, kje je Italija, za Slovenijo pa, jaz sem pripričan, od stotih mogoče dva, ne. Za Jugoslavijo pa mogoče malo več ljudi. Tako, niso preveč izobraženi, večina Američanov nima potnega lista, ne vem, ko ne vidijo iz Amerike. Pol sem poslušal predavanje telega rabina židovskega, on nam je seveda razlagal o denarju in recimo ena zelo zanimiva zadeva, ki velja za Ameriko. V Ameriki je okoli 2,2% judov židov. Ne? Mislim pa, da kontrolirajo 20% vsega denarja. In on je razlagal, kako je to možno. Je rekel, smo pametnejši in smo je gotovo, da niso pametnejši, samo da se pač, da vedo, kako je potrebno z denarjem delati. In eden od nasvetov tega gospoda je bil, če želiš kdaj zaslužiti velik denarja, imeti velik denarja, moraš predvsem pri sebi v glavi razčistiti, da to, da imaš velik denarja, ni slabo. Ker če veliko zaslužiš, pomeni, da se veliko ljudem naredil nekaj dobrega, da si naredil vsakomu neko uslugo, ker za to uslugo, za izdelek, kar storitev smo ljudje pripravljeni plačati, sicer pa nismo pripravljeni plačati. Ne? In tisti, ki ima veliko denarja, pomeni, da je veliko ljudem prodal, dal nekaj takšnega, kar so želeli. Je pa res, da se veste, večina filmov prikazuje, ne, že James Bondovi filmi običajno se on bori proti velikim korporacijam, ki ljudem kradejo denare. In v mnogih filmih, ali pa v večini filmih, so tisti, ki so bogati bad guys. Ne? Tisti reveži pa so pridni in tako naprej. Sam to nekako ni povezano z denarjem. In takšen luškan primer je dal, recimo, kako, se pravi, denarja, primer, ki pokaže, da denar ni, ga je neomejeno na svetu. Ne? In to, če vam recimo, jaz vzamem kakšen evro, to ne pomeni, da boste vi imeli manj evrov, jaz pa več potem, ampak lahko pomeni, da bomo imeli vsi več. Ne? Na primer izobraževanja, to je itak res. Ne? Vi investirate v izobraževanje, s tem pa potem nekaj narediti imate več. Ampak le, recimo, luškan primer. Recimo, da jaz pridem k vam in vam rečem, če imate kaj za kosovni odpad. In vi rečete, ja, imam tole omaro. Jaz pravim, a vam lahko dam 100 evrov za tole omaro? Pa rečete, ja, seveda, se itak smo mislili, da stoj na kosovni odpad ven. Ne? In jaz vam dam 100 evrov za vašo omaro, za katero sicer ne bi dobili nič, ali pa recimo v primeru kakšnega avtomobila bi morali celo plačati za odvoz.
jaz potem to omaro doma malo zbrusam, polakiram, prebarvam, zalepim in jo naslednjemu sosedu recimo prodam za 400 evrov. In ta sosed bi sicer kupil novo omaro, za katero bi dal 1000 evrov. No in če pogledate v tem krogu, smo vsi zadovoljni. Ne? Jaz sem zaslužil 300 evrov, vi ste dobili 100 evrov za omaro, za katero ne bi dobili nič. In ti sosed, ki sem ga jaz naprej prodal, je tudi prešparal 400 evrov, zato ker ni kupil novo omaro, zato ker to denarja. Se pravi, nihče ni bil na zgubi, vsi smo dobili in vsi smo dobili več denarja. In zato gre pri tej celi zadevi. Ne? Tako oni dojemajo stvar. Bolj bogat si, več denarja imaš, to pomeni, da si več ljudem, za več ljudi naredil nekaj dobrega. Zdaj tudi malo sem se zapletel v to filozofsko razpravo, ampak hočem vam to povedati. Ne? Poglejte malo spletno stran njegovo, veliko stvari je tudi brezplačnih, pa sami presodite. Jaz mislim, da tudi malo tako širine, pa včasih kakšno razpravljanje o denarju ne škodi. Potem sem poslušal predavanje country pevca Johnnyja Richa. Od njega vam sem to povem tako lepo, zgodboma, ki nam pove, da uspeh ne pride čez noč. On je, potem ko je napisal 600 pesmi, naredil prvi hit. In do danes jih je napisal 2000 in od tega je rekel mogoče 5-6 je bilo hitov. Ne? Tako da 600 pesmi napisal, zapel, zapeku in tako naprej, da je prišel do prvega hita. Vztrajni moramo biti v biznisu, Američani so pa tudi zelo dobri v tem, ne, da znajo svoje zgodbice povedati in tale gospod je zdaj tudi predavatelj, ni samo country pevc, drugače pa Johnny Rich, pogledajte si na YouTubeu kakšen njegov video. Mimo grede country glasba je tako kot pri nas, bo kdo rekel, kakšen brandy je bil, ne, ali pa goveja glasba, ne, veliko bolj popularna kot pop glasba, o kateri vsi govorijo. In veliko več denarja se obrača v country glasbi, kot, ne vem, faktor, mogoče 10-krat več. Ne. Tako da mi vsi poznamo Michaela Jacksona in trenutno tisto lestvico pop glasbenikov, ampak milijonske vsote gledalcev in dolarjev se pa v bistvu obračajo v country glasbi. Country glasba je bogatejša kot druge glasbene zvrsti. Tukaj imam primer recimo ene, tako gremo pa že malo bolj proti marketingu. Klasične ameriške ponudbe, ki se bo večina od vas vprašala, pa v čem je catch. Ne? Tale avtor, Brandon Burchard, on je best-selling avtor, ima New York Times best-selling, pa USA Today best-selling avtor. Kot vidite, v tem oglasu celostranskem podarja knjigo, The Charge. Knjigo dobite popolnoma brezplačno. Kar morate narediti, je, da greste na njegovo spletno stran, pišete svoje podatke in dobite knjigo brezplačno. Zdaj se bo verjetno marsikdo vprašal od vas, o čem je catch. Prvi catch je v zvezdici, kot vidite, piše get a free copy. Kaj ta zvezdica pomeni, ne? Plačati morate poštnino in pakiranje. Zdaj vam tako malo, nekateri ste to od mene slišali, že drugi ne, bolj učeno povem, zakaj gre tukaj. Američani pravijo temu self-generating lead, kar pomeni, da mi, ne, ko hočemo to knjigo dobiti, se v njegovo bazo upišemo, se pravi, on nas dobi v svojo bazo, ampak za vpis plačamo, ker on nam računa poštnino in handling, ne, pakiranje, ampak v resnici v tej poštnini in pakiranju je praktično že tudi plačan tis knjige. Ne. Se pravi, mogoče je on nas gubi z vsakim od nam 50 centov, ampak to je približno toliko, kar bi plačal tudi za oglas na Googlu. Dobi pa našo fizičen naslov, pa v resnici mi dobimo oglasni material od njega, kar je njegova knjiga. Knjiga je pa takšen na vrste oglasnega materiala, ki jo nikoli ne vržemo stran. Se pravi, v nadaljevanju pa tudi podari nam neki video, pa audio, pa tako naprej. Ampak glavna zadeva je tukaj povečati listo strank. Ker tisti, ki bo dobil to knjigo, seveda bo, avtor mu bo ponudil še druge različne stvari. Pa še ena zadeva se tukaj dogaja v ozadju. To je eden od načinov, da prideš tudi na listo najbolj prodajanih avtorjev. Ne? Tako da deliš knjige za stojn. Se pravi, razmišljate, Američani veliko delajo na teh poslovnih modelih, kjer v bistvu dobiš nekaj za stojn, samo zato, da dvigneš roko in rečeš, ja, jaz sem vaša potencialna stranka. To je pa spletna stran. Lahko grete tudi sami pogledati, pa boste dobili tole knjigco, pa poslušajte ta dober video oziroma audio posnetek je tega avtorja. Naslednja zadeva je zelo taka fascinantna z Američanem. Američani vse čas razmišljajo o tem, se pravi, kako boste prodali nečesa več. Tako da prodajate še druge izdelke,
ali pa da prodajate recimo na drugačen način. In to bi bil primer, ne, vse pri nas imamo že mlekomate. Mlekomati so primer prodajanja mleka na drug način. V Ameriki, kakor vidite, lahko dobite pa že kar neki test tehničnega blaga, slušalke so tukaj, ne vem kaj so, baterije in tako naprej, lepo iz avtomata. Tako, če dalje več stvari se da iz, v avtomatih kupiti, avtomate pa nastavijo seveda tja, kjer vedo, da so potencijalne stranke, recimo to je bilo seveda na letališču. Ne? Zato, ker na letališču veliko ljudi, skozi letališče se giblje veliko ljudi in ljudje, ki vsi imajo telefonske aparate, poslušajo glasbo, in zdaj, če mu ponudiš nekaj komplementarnega, je velika možnost, da bodo ljudje to kupili. Potem je ena taka mol bolj zahed zadeva, ampak marketinška kampanja, ki bi mogoče, bo mogoče marsikoga presenetila od vas, nekaj piše tukaj Now Accepting Competitor Eric's Coupons. To si tako predstavljate, kot recimo, da bi Tuš napisal v oglas, ne? Danes imajo lastniki Mercator.kartice pri nas dodaten popust. Ne? Se pravi, v resnici vabiš konkurenčne kupce, tiste kupce, ki imajo konkurenčne kupone k sebi in rečeš, te kuponi veljajo tudi pri nas. Mogoče se bo tudi pri nas enkrat zgodilo, sem to opozorilo. Se pravi, v Ameriki čisto vse trgovine že imajo kartice, vsi imajo že klube, vsi zbirajo zvezdice, vsi dajo nagrade, ne tako kot se je že pri nas zgodilo na trgovskem področju. Zdaj, kaj je naslednji korak? Da nekdo reče, ma ne grem se več tega, s katerokoli kartico prite k meni, pa boste dobili vse možne popuste. Ne? To je recimo ena od možnosti. Potem, stvar, ki je pri nas še ni, mogoče ideja za koga, je, so kuponi, to dobite recimo v njihovih lekarnah, ne, ki so odprte 24 ur na dan. In dobite razne kupone, ne veste, komu bi recimo za darilo, kaj podarili, pa kupite kuponček od Amazona, $25 in podarite recimo za rojstni dan. Ali pa od Barnes & Noble. Ali pa podarite filme v vrednosti za 25, ali pa Searsovo kartico, kjer lahko kupiš oblačila in tako naprej. Torej, si mislim, da tudi pri nas je en zametek tega, ampak ko si predstavljate recimo, da bi v kakšen kiosku pri nas, ali pa celo v Mercatorju, ne, prodajali kupone za vse trgovine, ki jih ni v njihovem, ni v Mercator centru in kaj bi imel Mercator od tega, je provizijo pri prodaju tega kupona, pa še tukaj ena zanimiva matematika od zadej, veliko od teh kuponov ni nikoli naučenih. Ljudje dobijo za darilo, pa potem ne unovčijo. To je ena čitko zanimivost, kar boste zdaj videli na vaših ekranih. Kot vidite, lahko dobite zlato kartico, Vizo ali pa Masterjevo in tako naprej. Ampak to niso kreditne kartice, ne? To so kartice, ki jih napolnite z denarjem. Kaj moraš narediti, če želiš dobiti to zlato Master kartico? V cashu moraš položiti $1000, mislim dolarjev, in oni ti teh $1000 minus provizijo naložijo na kartico in potem s to kartico lahko plačuješ. Se pravi, v resnici gre za to, da dobiš anonimno kreditno kartico, ki jo moraš od časa do časa napolniti, tako kot recimo pri nas polnimo telefonske kartice. Verjetno se boste vprašali zdaj, zakaj je to dobro, ne? Ja, oni to tako reklamirajo, da je pač manj teh fijev, da ne moreš iti v minus, ne, ker ni kreditna kartica. Nekaj je tudi po mojem v zvezi z anonimnostjo, pa še nekaj se dogaja. Mnoge stvari v Ameriki brez kreditne kartice več niti ne moreš kupiti. Ne. Recimo avta ne moreš najeti brez kreditne kartice. Oni želijo kreditno kartico, ne moreš reči, bomo v denarju plačali v gotovini. Tako da, kar se tega tiče, Američani dokaj brezgotovinska družba postajajo. Američani so zelo, zelo dobri v izobraževanju. To je sicer posneto v Apple-ovem Apple Store-u, ne, se tudi pri nas je to možno. Ampak oni imajo, recimo, ko sem bil na križarjenju, vidiš, da imajo vsak dan imajo trening se pravi, za zaposlene. In v večini podjetij vsaj tedensko imajo nekaj izobraževanja, imajo nekaj treninge, hkrati pa, kot vidite, tukaj na Apple je tukaj zelo dober. In oni imajo zato zelo veliko tudi starejših ljudi, ki imajo iPad-e, Apple-ove kompjuterje. Zato v njihovih trgovinah in tukaj je bilo vedno veliko starih ljudi, ki so jih oni izobraževali. Lej, to tukaj podrneš, pokažeš, se pravi, ne prodajo samo škatel, ampak dejansko ljudi naučijo brezplačno uporabljati računalnike ne, v tem primeru in na ta način pospešujejo prodajo. In kaj so tukaj naredili tudi spet malo bolj učeno marketinško, se pravi, eden od načinov za povečanje prodaje je, da začneš prodajati ljudem, ki do sedaj niso kupovali. Ne. In to je eden, recimo pri nas v Sloveniji tukaj velike rezerve. Naši starši mnogi še nimajo računalnikov, nimajo pametnih telefonov, in če bi jim kdo res znal lepo razložiti, kako to funkcionira, mislim se običajno to mi naredimo, ne, potem bi bilo še več uporabnikov. En primer oglaševanja ameriškega,
Američani zelo dobro vedo, kaj poudariti v oglasih. V tem oglasu za štiri motorne žage poudarjajo, da teh motornih žag ne boste dobili v klasičnih velikih trgovskih centrih. Recimo, tako kot da bi rekli, da štiri motorne žage pri nas nikoli ne boste dobili v Merkurju in s tem bi se še hvalil. In da ne boste mislili, da to ni res. Tudi pri nas v Merkurju, v Obiju in podobnih trgovinah teh motornih žag ne boste dobili. Zdaj, zakaj nočejo iti v te trgovine? Ne? Marsikdo, ne vem, bi plačal, če bi lahko prišel v te trgovske centre, oni pa nočejo zato prvič, ker so dražji, ker so mislijo in verjetno tudi so bolj kvalitetni in ker pravijo, da kupec ne bo dobil tako kvalitetne storitve in želijo, da kupci kupijo te motorne žage samo pri njih. Je pa tudi pogumna to odločitev in hkrati dobra odločitev, ker v tistem trenutku, ko vstopiš v njihovo trgovino, tam več ni konkurence. Če bi bili pa recimo v Merkurju ali pa tukaj The Home Depot v Ameriki, bi bilo pa zdraven še 10-20 konkurenčnih izdelkov in potem se kupec lahko pogosto odloči glede na ceno in po ceni pa niso najbolj ugodni. Ampak vidite, so pogumni in se upajo poudariti to, te motorne žage ne boste dobili tam. Tukaj je recimo, malo bom govoril o direktni pošti, to smo in na seminarjih, ki sem jih obiskal, veliko o tem govorili, pa tudi sicer. Verjeli je ne, klasična direktna pošta je v porastu. Podjetja več zapravljajo za klasično direktno pošto in na seminarju, na katerem sem bil, smo tudi pogledali si direktno pošto, ki jo verjeli je ne pošilja s potencialnim strankam Google. Torej Google za povečevanje prodaje uporablja seveda svoj kanal, ne, ampak hkrati uporablja pod direktno pošto. Zato, ker če želiš te majhne podjetnike pripraviti do tega, da bodo oglaševali po ključnih besedah na Google, jih je najlažje dobiti z direktno pošto, ne na Google. Ne. Teda vsak od nas se mora je pa res, da so tukaj Američani zelo kreativni, tukaj vidite celo zbirko različnih samo kuvert pristopov, tako da direktna pošta, klasična, je v porastu in bo vedno našla svoje mesto, to pa zato, ker je to čist nekaj drugega, če dobiš mail, če vidiš tweet ali pa zapis na Facebooku, ali pa če nekaj fizičnega pride v tvojo pisarno, na tvoj dom. Zato, ker to je drugače. Že dlje časa porabi za odpiranje, za prebiranje, pa malo je tudi te skrivnostnosti, malo je paket, ne, odprl bom darilo. Veliko stvari se psiholoških dogaja pri odpiranju klasične direktne pošte in nekaj vam povem, poizkušajte v svoj model trženja, vključiti čim več medijev. In klasična pošta še vedno deluje, verjetno ste me pa tudi slišali, pa tudi video lahko pogledate, v zadnjem času smo mi, zdaj pa že se bliža številka 400 faksov dobili, se pravi naročil ali pa povpraševan samo v zadnjem mesecu. Podjetja še vedno uporabljajo tudi faks. Nauk za vse vas, ki to trenutno poslušate, je, dajte strankam čim več možnosti za odgovor, pa uporabite čim več različnih medijev, zato ker vse vaše stranke niso odzivne samo na elektronsko pošto. Nekateri se odzovejo bolj na direktno, drugi na oglasi v klasičnih medijih, tretje boste dobili samo s telefonom, četrte samo z osebnim obiskom, ampak v današnjih časih delujejo sekvenčne, se pravi večstopenske, multimedijske kampanje in del teh kampanj mora biti tudi direktna pošta. To pa nihče po moje od vas ne bo ugano, kaj je. Ker to je pa takšna neumnost, da že... Ampak je pa namen dober. Ne? To je v shopping centrih, na hodnikih, tako kot pri nas v trgovskih centrih, in v zarezo... Čak bom tele tole rumeno pogledal. Aha, okay, bom. V tole zarezo, ki bom zdaj pokazal, ne? Tukaj ostavite kovanec z kvoto, recimo, ne? Dolar, in ga poženete in potem kovanec takole potuje in zgine. Ne? In zdaj, o čem je zdaj catch? Ja, pač gledaš, kako tvoj kovanec zgineva v to lukno in prispevaš v humanitarne namene. In zanimivo je, ne? Spravo, ne samo daj nam dolar, daj nam kovanec, ampak v bistvu nauči nekaj, opazuj, koliko časa bo tvoj kovanec zgineval. Tako da, ampak nekaj drugega sem vam še tukaj hotel povedati. Američani so prvi ugotovili in seveda mi jih tukaj posnemamo v Evropi, da je v trgovskih centrih na razpolago veliko neizkoriščenega prostora in to je v hodnikih. In tam imate zdaj na vsakih 15-20 metrov se v trgovskih centrih na hodnikih nekaj dogaja. So neke demonstracije, vam nekaj prodajo, ali se pa grejo takšno dobrodelnost in
Ves čas razmišljajo, ne, kako zanimirati publiko, kaj še več narediti. Sej pri nas je že kar nekaj teh otočkov, ne, kjer se tudi dogaja nekaj v trgovskih centrih, ampak tam je to res pogosto. Mislim, da ima še nekaj slik podobnih z tega področja. Američani so zelo dobri v napisi. Ne, lahko napišeš, recimo, ne kradi ali pa vsakega, ki ga bomo dobili, da krade v našem trgovskem centru, bomo prijavili policiji, ne, ampak Američani vejo, da beseda brezplačno deluje. Le, kaj tukaj piše? Free ride in a police car if you shoplift at this store. Ne? Se pravi, brezplačna, pa ne bi bilo kaj, brezplačna vožnja z marico, če se boste ukvarjali z gradbeništvom. Ne, dobro, to ne, ampak lahko pa tudi. No. Tako, zavej so duhoviti. Veliko napisov boste videli v Ameriki, so za poslika luštno, prav zabavno. Ena zadeva zelo zanimiva, v Ameriki vedno najdeš podjetje, ki najdejo svojo tržno nišo. Jaz v Ameriko hodam že od tam od 80-ih letih, ampak po moje ene zadnjih 15 let videvam oglase za tole jezikovne programe Rosetta Stone. In oni oglašujejo samo v enem mediju, to je v letalskih revijah, in nastavijo se na letališča. In lahko kupeš različne te levele jezikovnih tečajev, imajo vse jezike. Ampak zakaj je to dober primer? Ne? Zato, ker so se odločili samo za en kanal in ta kanal obvladajo, tam ni konkurence, pa oni trdijo, da so najbolj uspešna jezikovna šola, se pravi, da imajo največ strank. In tako da, če boste otegnili, si pogledajte, sploh tisti, ki se ukvarjate, kar nekaj imamo tudi med našimi strankami jezikovnih šol pa prevajalskih agencij. In vedno je treba pogledati, kaj delajo Američani. To je en tak lep primer, že dolgo časa so uspešni, pa nihče jim ni prišel niti blizu. Poglejte tale članek zdaj. In Customer Service Consulting, Disney Small World is Growing. Disney je odprl svoje podjetje, ki se ukvarja s svetovanjem. In kaj svetujejo? Svetujejo drugim podjetjem, kako delati s strankami, se pravi, kako narediti tisto, o čemer sem prej govoril, koreografijo prodajnega procesa. Disney dela zelo dobro s strankami in so zelo striktni. Recimo, mislim, da v tem članku piše, recimo, da natančno v Disneyjih parkih ve, ne vem, na 26 metrov mora biti koš za smeti. Nekaj bo tudi govora, ker je Disney pred časom odpuščal tiste delavce, ki niso dovolj dobro delali, ampak kaj to pomeni, da ne delaš dovolj dobro za Disney? Mislim, da je njihov direktor sem po enem obisku Disneyja na Floridi odpustil 70 zaposlenih in razlog za odpuščanje je bil because they didn't have a Disney smile. Se pravi, niso se dovolj lepo smejali, niso bili dovolj prijazni. Ne? In zdaj druga podjetja vedo, da je Disney postal en standard, da Disney zelo dobro skrbi za stranke, da se ves čas sprašuje, kako je potrebno delati stranke. Ali recimo par takih malenkosti, ki so mogoče za nas, ali pa kaj bi naši sindikalisti rekli nekaj dašnjega. Ne? Miki miške, ki se sprehajajo po Disney, dajo autograme. Ampak vse Miki miške so na šolanju, zato da se na isti način podpišejo. Zato ker ni fair, recimo, da moj starejši sin gre v Disney, pa čez 2 let gre moj mlajši sin tudi v Disney, pa pogledata podpis, pa se je Miki miška podpisala drugačne. Jer s tem smo otrokom sanje ubili. Se ona dva, dokler jim ne povemo, da to ni ta prava, Miki miška mislita, da je to zares. Ne? Pa bok ne daj, recimo, da bi za vogalom videl Miki miško, ki sname glavo dol, pa prežge cigaret. Ne? To je takoj razlog za odpustiti človeka. Vse je normalno. Otroci prišli tja sanjati in potem vidiš, da to resnici ni Miki miška, ampak en butel, ki je prežgal cigareto in je sem tam v službi. Ne? Tako da in zdaj ima Disney, eden od njihovih biznisov, je tudi consulting, kjer pomagajo drugim podjetjem narediti takšno okolje, ki bo in za stranke super in seveda tudi povečevalo prodajo. Torej, hkrati je pa Disney odkril še en način, ne, zaslužiti veliko denarja. Čeprav, če so eksperti na tem, kako se dela s strankami, potem zakaj ne bi to ekspertizo tudi prodajali, pa verjetno bi imeli veliko posla tudi recimo v javni upravi. Ne, in v Ameriki in tukaj. Čisto kot primer, to je en, zdaj vidite na vaših zaslovnih primerov glasov za ameriško zdravilo, ampak zakaj vam to kažem? Polstranski oglas, pa 1,5 stran drobnega tiska, kjer vam povedo, kakšni so vsi možni kontra učinki uporabe zdravil. Ameriška zakonodaja je v določenih pogledih zelo stroga, čudna
In mislim, da Italijani imajo tudi nekaj podobnega. Lahko imaš eno stranski oglas, pa dve strani stranskih učinkov, ampak vse veste, ljudje na koncu tako kot kupijo. Je pa zanimivo, no, da v Ameriki so lekarne odprte 24 ur na dan, pa lekarna približno ameriška je toliko velika, kot kakšen. Mal, recimo, kako je na trije hoferi, pa tudi približno enak stvari se dobi po njihovi lekarni. Poglejte, ta oglas gre za mašina, ne, za fitness napravo, s katero v 4 minutah na dan ojačate vse svoje mišice, postanete bolj fit in tako naprej. Zdaj, ena zadeva pri tej mašini je zelo zanimiva, stane namreč $14,000, pa še nekaj. In jaz ta oglas gledam, po moje, že od leta 96, se vedno pojavlja. Kaj vam to pomeni? To pomeni, če nekdo že toliko časa zdrži z istim izdelkom in če ta izdelek lahko tako drag, da se to splača. Ne? In nauk za vse nas je tukaj, kot vidite, lahko prodajaš mašino za fitness, ki stane $300 ali pa $14,000. In v čem je prednost, če prodajaš mašino za $14,000? Ja, približno $13,400 več imaš na razpolago za oglaševanje. Drugače, sam aparat je verjetno stane isto, proizvodni stroški nekega sobnega kolesa ali pa tele hude naprave so podobni, ne? Ampak oni so našli tržno nišo. Zavedati se morate, da v Ameriki zelo, zelo veliko ljudi, bogatih milijonarjev in so ljudje, ki recimo, če ima hišo za 3 milijone in v tej hiši si je naredil še telovadnico, v svojo telovadnico je ne bo dal sobnega kolesa za $1,200 ali pa dolarjev, ne? Je prepocen. Se pravi, treba je kupiti the best of the best, nekaj, kar mu bodo zavidali njegovi kolegi ali pa s čemer se bo pohvalil pred ostalimi. Drugač pa tudi način prodaje zelo dober, dobiš brezplačen DVD in tudi sama zadeva je money back, za 30 dni lahko dobiš svoje preizkušnje in tako naprej. Ne? To je itak ameriški način, vse je money back, povsod vse garantirajo, so prijazni in imajo dober customer service. V Ameriki boste videli zelo veliko sodelovanja med podjetji, tukaj vidimo sodelujeta Delta, letalska družba pa Microsoft in pogovor med direktorjema, kjer razlagata, kaj sta ti dve družbi naredila dobrega za kupce. V Ameriki je zelo, zelo velik biznis, so, kako se temu ponašajo reče, ženitveni servisi. Ne? In v bistvu tako mu rekel, Američani imajo zdaj že na vsakem področju življenja koča svetovalca. Ne? Pri njih ni nobena, tako bom rekel, nad slabega, če poveš, da imaš svojega šrinka, ne, psihiatra, da redno k njemu hodeš, potem imaš svojega koča, pa imaš svojega fitness trenerja, potem seveda ženo si iščeš preko takšne agencije, zato ker nič, da bi bilo kaj narobe s tabo, pa enostavno nimaš časa, si preveč zaposlen poslovneš in potem ti oni uredijo, da dejtaš samo s takšnimi ženskami, ki si se jih zamislil in obratno. Torej, veliko, ogromno je svetovanje na vseh področjih in jaz mislim, da to tudi prihaja v Evropo, da pač ljudje, ki imajo nek ostanek denarja, se zavedajo, da na določenih področjih nekako se ne znajdejo, niso specialisti in zakaj ne bi za tisto področje, kjer nisi najboljši, najel strokovnjaka. Tako da, evo, mogoče kakšna ideja za koga izmed vas. Je pa še nekaj vse naresne. Amerika je velika in mnogi posli, ki v Ameriki delujejo, niso direktno prenosljivi v Slovenijo, predvsem zato, ker nas je toliko malo. Recimo tista dvorana v Dallasu, kjer smo gledali košarko, seveda je vsakič polna. Sem v Dallasu je okoli 4 milijone ljudi, imajo pa eno tako dvorano malo večjo kot ta naša v Stožicah. Ne? In v tistem času, ko se dogaja recimo košarkarska tekma, se lahko dogaja tudi nogometna tekma, pa bejzbol tekma, pa še koncert, pa bodo vse lepo napolnili, zato ker je res veliko ljudi. Ne? Tukaj moramo, Slovenci je tako, kjer sem videl, pri nas je mogoče malo lažje prodati, je pa težje veliko zaslužiti. Zato, ker enostavno ni mase. Ne? V Ameriki, če ti pa uspe, so pa takoj ničle za tisto vsoto, ki je zaslužil zelo velike. A tako je ena zanimivost, kot vidite, recimo izdelek je dobil nagrado, kaj bi to favorite gadget of 2012, se pravi, vsak od nas mora imeti še en rezervni telefon. Ne? To je tak telefon, ki 15 let deluje za eni baterijami, seveda, če ga ne uporabljaš, ga imaš zmeraj recimo v avtu, za vsak slučaj, če se ti tvoj telefon izprazni, ali če pride do sile in moraš kupiti še ta telefon. Tako da,
inovativnih produktov imajo Američani, kakor hočete. In verjetno se tudi za takšne zadeve najde tržišče vedno. Zadeva, ki jo pri nas pogrešam in jo boste zdaj kmalo zagledali na vaših ekranih, mislim, da zdaj živite, je oglaševanje zdravnikov. Ne? In vsem kdo rekel, je to etično in moralno. Jaz mislim, da je etično in moralno. Če hočeš iti na operacijo tumorja v glavi, jaz mislim, da je dolžnost vsakega normalnega človeka, da malo preveri reference človeka, ki mu bo odprl glavo. Ne? In Američani to delajo zelo transparentno, oglašujejo se, imajo lestvice zdravnikov z najboljšimi rezultati, lestvice najbolj popularnih zdravnikov, lestvice najdražjih zdravnikov in tako naprej. Se pravi, pri njih je to čist običajen biznis. Na plakatih ob cestih, na billboardih, ki jih velikih vidite oglase za zdravnike, pridite k meni, naredil sem že 10.000 operacij, meni lahko zaupate, recimo, in takšni podobni slogani. Ne? Ali pa recimo, evo, to je eden od plakatov. Veliki billboardi, se pravi, brezkompromisno, advokati, zdravniki, oglaševanje. V bistvu to na nek način oni razumejo kot informiranje. Ne? Pri nas bo pa verjetno kdo skočil v zrak, če bi se začel zadeve lepevati na takšen način. Sem po moje tudi to prihaja, prej vsled. Največji biznis v Ameriki so franšize. Večina, praktično po celi Ameriki, kamorkoli greš, in to je dosti žalostno, so vse restauracije vedno enake, ker so franšizne. Ne? Od McDonald'sa do Burger Kingov, Pizza Hut, Red Lobster, TJ Fridays in tako naprej. V glavnem, verige, verige, pa isto, če hočeš frizerjo, imaš verigo frizerjev. Če hočeš vodoinštalaterja, je veriga vodoinštalaterjev, električarjev in tako naprej. Se pravi, teh franšiz je kolikor želite in v franšiznih prodajalnah in v franšiznih poslih se v Ameriki obrne največ denarja. In franšize so pa hkrati priložnost za poprečnega Američana, ki hoče biti lastnik svojega podjetja, da vstopi v nek biznis, ki je v resnici preizkušen. Seveda, slaba stran franšize je, da moraš malo več denarja, kot sicer dati nekomu, ne, za pravice, za šolanje in tako naprej. Dobra stran pa je, da dobiš en preizkušen poslovni model, pa neke oglaševanje blagovne znamke in tega je v Evropi v primerjavi z Ameriko precej manj. Ne. V Ameriki je praktično njega posla, ker ne bi nekdo, tudi na mojem področju, izobraževalnem področju, so franšize. Ne. In precej več, no, kot jih je pa pri nas. Kaj še, sicer je to, sem posnel v eni restauraciji, ne preveč resen pritiček, ampak pogledajte, kaj piše. We reserve the right to refuse service to anyone, especially if we think that you are a great big jerk. Ne? Kaj so vam povedali, da pač, če se bodo odločili, da vam ne bodo postregali, vam ne bodo postregali, ampak Američani se zelo dobro zavedajo, da kupec ni kralj, kupec je gost in kupec mora tudi upoštevati določena pravila. Recimo, en lep primer je bil zelo na CNN, to je bila dosti takšna skoraj afera, ko je eden od mobilnih operaterjev v Ameriki odpustil 12.000 strank. 12.000 strankam so poslali pismo, v katerih so recimo, da bi to prvenstvo naredil eden od operaterjev, bi rekel takole. Spoštovani gospod Aleš Lisac, odpovedujemo vam vaše storitve, nič ne skrbte za tisti telefon, ki ste ga prvenstvo dobili, ga častimo, tudi za zadnji račun nič ne skrbte, ga bomo mi sami poravnali, sem zavedajte se, da vas bomo odklopali in da nočemo več nuditi storitve vam. In potem so seveda direktorja tega mobilnega operaterja vprašali, kaj se gre, zakaj je to naredil in on je rekel, lejte takole, mi smo pogledali v računalnik in smo gotovili, da teh 12.000 strank je v enem mesecu več kot, vsak od njih je več kot 8 ur visel na telefonu in spraševal za določene stvari njihov klicni center. In on je rekel, takšne storitve mi nismo sposobni nuditi, očitno te ljudje, ni tako direkt rekel, ampak niso dovolj pametni, da bi uporabljali te telefone oziroma ne si prvoščo psihijatra, ne nas, ampak odpustili so jih. No. Američani se malo bolj zavedajo vrednosti stranke, pa zavedajo se tudi, da so določene stranke takšne, da jih moramo odpustiti. Vse večina od vas je tudi že ugotovila, ne, da so stranke, da tisti, ki se najbolj glihajo, pa ki najbolj težijo, na koncu prinašajo tudi najmanj dobička. Povsod vam bodo Američani vzeli vaše podatke. Povsod. Frizer, če greste, v knjigarno, če greste, v vsaki restauraciji, če greste, na letalu, na prtičku, povsod vas spodbujajo, da vpišete svoje podatke. Američani se res
precej bolj zavedajo kot mi, da so podatki zlato in da je greh ne zbirati podatke o potencialnih strankah in o strankah. Potem Američani so zelo dobri v tem, stranki vedno dajo natančna navodila. Kot stranka veš, kaj se od tebe pričakuje. Ne? Recimo v Ameriki je zelo pogosto, mislim ne pogosto, vedno moraš dati napitnino. Mislim, to vas 3/4 ni bilo v Ameriki, se pravi, če je v Ameriki recimo račun $100 v restauraciji, potem obvezno moraš dati $15 napitnine, lahko daš pa več. In recimo v Miamiju, kjer je veliko tujcev, ti napitnino že kar na račun zaračunaj, da slučajno kdo ne bi pozabil dati, sicer drugod po Ameriki pa ne, in moraš lepo sam zračunati in dati zdravo. In napakarji so plačeni praktično izključno od napitnine. Ne? Tako da tukaj recimo pa turiste opozarjajo, ni bila napitnina dodana vaš na račun, dodajte jo sami. Je pa to tudi lušno, ne? Ker je v bistvu cash business. Jaz ne vem, kako to obračunajo, ampak napakarji dobijo gotovino. Napitnina je njihova. Američani so včasih malo zmedeni. Tisti, ki niste bili v Ameriki, recimo en prometni predpis, ki vas bo presenetil, če boste šli kde v Ameriko, pri njih se pri rdeči luči lahko zavije desno. Se pravi, imaš rdečo luč, ampak desno lahko zaviješ, samo seveda pogledaš, če ne gre nihče z leve strani. Ne? Potem pa imajo še ena taka zanimiva križišča, kjer so nas vsi štirje na križišču imajo stop znak. In to pomeni, da pri stop znaku moraš ostati in potem v križišče lahko zapelje prvi tisti, ki je prvi tudi prišel do stop znaka. In seveda tukaj mi Balkanci nam zmeri hupajo, ker to itak ne upoštevaš, ti greš dalje. Američani rečejo temu rolling stop, ne, da si prepeljal stop znak in to je huda kazna v Ameriki. Drugač ta znak tukaj je pa bolj zahesto, ker vidite se včasih precej zmedenim. Oni znajo tudi zelo dobro zapakirati vsako ponudbo. Poglejte ta, tukaj v Sloveniji kaj bi pisali na billboardu, ki ga niso prodali. Pisali bi prostor za vaš oglas, ne? Ampak Američani, kaj, to ni nič prostor za vaš oglas. $7 na dan pa si lahko tukaj, pa še zvezdica one year agreement, ne? In ko vsak dan se vodiš mimo na tega znaka, pa reče pa $7 na dan za plakat tukaj, se to ni tako veliko. Če bi pa povedali ceno, ne? To je 7x365, 7x, koliko je to? 7x4, skoraj $2800, ne? To mogoče ni toliko pocen. Ampak, a vidite, v zmeri razmislijo, kako povedati tisto, kar imajo zapovedati na najpametnejši način, na najbolj učinkovit način. Zdaj, o Ameriki bi se lahko še veliko pogovarjali, zdaj smo v glavnem pri koncu. Ta seminar ali webinar je bil bolj tako mišljen, ko recimo, zdaj smo na pivo, pa vam Aleš govori, kaj je videl, kaj je trenutno in to zadevo bi lahko seveda bolj strukturiral, pa več stvari povedal, pa kot da se vam tako malo nametati stvari, pa vas izvati k temu, da še kar preučujte ameriške spletne strani, gledajte njihove filme, veliko se lahko od njih naučimo, veliko stvari se bo, ki se dogaja v Ameriki, se bodo prenesle k nam, niso pa Američani v nobenem pogledu, tako bom rekel, ne moreš reči, tukaj je boljše, slabše, drugačni smo, drugače razmišljajo, recimo, ko sem se peljal s taksistom, mi je veliko stvari govoril čez predsednika Obama, je rekel, da jih bo on uničil, da je on komunist in za socializem, in sem rekel, kaj je s tem narobe, je rekel, ja, kaj je narobe, on hoče povečati davke in če bo on davke povečal, moj šef več ne bo mogel tega plačati in bo mene odpustil, ne, to ne gre tako, mirno ne nam da, ne? Tako da ni tega delavskega razmišljanja kot pri nas. V Clemsonu, kjer sem jaz študiral, zraven Clemsona je Greenville Spartanburg in nam je tovarna, kjer proizvajajo BMW-je, te Z4 pa BMW-je džipe. Ne? In kako so prišli v Južno Karolino BMW? Prišel je med drugim tudi zato, ker jim je pač mesto dalo najboljše pogoje za stojno zemljišče, oprostili so jih davko za tok in tok časa. Pa prišli so v Južno Karolino tudi zato, ker tam ni sindikatov. Ker to je dosti pretehtalo. Ne? Se pravi, kot delodajalec se ne ukvarjaš s sindikalisti, ker oni tako razmišljajo, ne? Da pač sindikalisti ne štekajo biznisa, da so kamiji, da so komunisti. In to je pri njih tako dosti huda psovka, ne? Tako da recimo takšna kulturna razlika. Seveda, pa ne bomo rekli, da imajo prav ali nimajo prav, ne? Ampak smo različni, drugače pa kvaliteta življenja, se to vam povem za konec, Slovenija je boljša. Jaz imam se imel možnost, bi celo imel možnost iti v Ameriko, ampak Američani več delajo, več ur na dan delajo, v glavnem skozi se vozijo, zato ker
brez avta v Ameriki ne moreš popolnoma nič narediti, ničesar. Ker do vsake stvari boš pa hodil 3 km, ne, če si brez avtomobila. In večina Američanov se vozi v službo vsaj eno uro v eno smer, eno uro nazaj, velike gneče so, tudi ob sobotah delajo, vse je odprto 24 ur na dan, edini čas, ki ga mogoče preživijo z otroki, je ob nedeljah, tako da zaslužijo več, imajo več stvari, ampak tudi delajo več in tako sama kvaliteta življenja, razen če nima zelo, zelo velik denarja, ne, je v Ameriki slabša. Kot pa mi smo srečni, mi smo hitro na morju, hitro v gorah, hitro na smučanju, ne vem, v 10 minutah v službi, vsaj jaz, no pa tudi tisti, ki se malo dlje voste, se ne moramo primerjati z Američani, vse pa lahko od njih marsikaj naučimo. Tako da, toliko za danes večer, gremo zdaj gledati tekmo, ta posnetek bo pa na voljo, drugače tudi jutri imamo en webinar, kjer bom govoril o kreativnosti, o četrtek zvečer ob 20. uri. Poglejte seznam naših webinarjev, so cenejši, ne, kakor 7 evrov ali pa dolarjev na dan. Mislim, da jih je 95 evrov za celo leto, za vse vinjeta, pa tudi veliko brezplačnih imamo. Hvala, da ste bili danes z mano, lepo se imejte in na svidenje, če ima kdo kakšno vprašanje, mi pa napište, jaz potem ta vprašanja vidim, pa jih bom pregledal, pa odgovoril ali direktno po mailu ali pa se bom že znašel. Tako da, hvala lepa in lahko noč.